Slovensko in špansko govoreči Slovenci v Buenos Airesu se zbirajo tudi okrog Radia Triglav, ki je zanje postal prava inštitucija. Slovenija je daleč ali pa se morda tako le zdi. A partir de este momento y hasta las 12 compartiremos Triglav con la conducción de Fernando Leskovec. Ya empezamos, Pega el primer tema musical. V predmestju Buenos Airesa majhna radijska postaja gosti vsako nedeljo oddajo, ki jo vodi skupina članov društva Triglav, v katerem sodeluje veliki del slovenske skupnosti argentinske prestolnice. Hola, ¿qué tal? Buen día a todos. Bueno, moje ime je Susana Agustín, sem rojena tukaj v Argentini, moji starši so Slovenci, z Repentabra, v Trstu, blizu Trsta. In imamo tukaj eno društvo, Triglav, v katerem se še precej ljudi, ampak smo še sama mladina skoraj, ne, zato ker starši naši so že skoraj vsi umrli. Naši starši so se priselili v Argentino v začetku 20. stoletja, tako da mi smo sinovi teh Slovencev in seveda ne govorimo pravilno. Jaz skoraj govorim še precej dobro, čeprav ni pravilno, ker sem imela srečo, da kar sem imela 7 let, sem šla v Slovenijo in tam sem živela 10 let. Zato sem se vrnila in sem govorila z mojim očetom vedno po slovensko, tako da zato jaz govorim še precej dobro. Ampak vsi moji prijatelji niso na istem stanju. Nekateri ja, če so starši govorili doma dosti slovenskega, so se tudi otroci so govorili, ampak v glavnem ne vsi. Zdaj bomo govorili slovensko. Leta 2007 so državne institucije povabile društvo Triglav na srečanje posvečeno zgodovini izseljeništva in so tam predlagale, da bi skupina vodila dvojezično radijsko oddajo. Slovenske novice od tukaj od Argentine, da bo začela na fakulteti. Imaš povedano po slovensko? Večinoma poteka v španščini res, zato da nas lahko razumejo drugi, ki ne znajo jezika. Nekaj novic, ko dobimo Slovenije in pa povemo po slovensko tudi. Tako da je pol in pol. Las noticias desde Slovenia por nuestro corresponsal Miha Jove, que son muy cortitas hoy. Vzdignemo novice iz interneta v slovenščini in jih prevedemo v španščino, da vedno v glavnem, kar se godi v Sloveniji, da se ve, kaj se godi v Sloveniji. Seveda, naši poslušalci niso samo Slovenci, so tudi seljenci iz drugih držav, kot Hrvati, Nemci, Italijani tudi. Smo kot eno okno v Sloveniji. En Slovenija hay muchos eventos y desfiles de Mardi Gras. La ciudad medieval de Ptuj en este país, este del país organiza el carnaval más grande de Eslovenija, denominado Kurento Banje. Glavni sodelovalec radijske oddaje bi bil naš predsednik Slovenskega društva Triglav, Fernando Leskovec. In potem sodelujemo tudi Ilda Škof, Veronika Antonič. Slovenski športniki pričakujejo dobre rezultate. Veliki upi javnosti pa so usmerjeni predvsem v smučarko Tino Maze in tekačico na smučeh Petro Majdič. Naše delo je prostovoljno. Udeleženci Triglava pomagajo pri pripravi oddaje brez velikih težav, ampak vsi stroški so na naših ramah. In nimamo nobenega, da bi nam pomagal. Lo que necesitamos es un poco más de atención del gobierno esloveno.
No mucho, un poquito. No tenemos nada, nada de atención, pero que nos den un poquito de atención. Como mínimo. ¿Te resumí el caerico? No. Da mi rabimo da bi nam kaj več pomagali v Sloveniji, da bi kaj govorili od nas in da bi vedeli, da mi imamo ta radio. Koliko nam pomagajo? Neč. Neč nam ne pomagajo, ja, seveda, neč. Imamo še precej sponsorjev. To je seveda ena zelo mala pomoč, zelo majhna pomoč, ne? Čeprav, kako smo prej povedala, da ne govorimo dosti po slovensko, da ni dosti slovenščine, imamo pa eno zelo lepo glasbo slovensko. In to nam prinesejo tisti ljudje, ki potujejo v Slovenijo, nam prinesejo DVD, kasete in tako lahko prinesemo našo kulturo slovensko na radio. Naša radijska oddaja je vsako nedeljo od 11. do 12. ure por AM 610 La Buena Radio. In potem se združimo vsako nedeljo tukaj, pridemo potem po oddaji, pridemo v društvo, v Triglav in tukaj kosmo in klepetamo in se združimo in tako naprej. Kljub ekonomskim težavam, skupina društva Triglav skuša z navdušenim prostovoljnim delom ohraniti korenine matične zemlje in ustvariti v veliko oddaljeni državi, kot je Argentina, zanimanje za slovensko kulturo. Muzika.